cele dneve ga ni doma. Večkrat tudi po noči ne. Ah, saj pravim, no. Pa kaj ima opravka? Ali ga nikoli ne vprašaš? Ah, kolikokrat. Pravi, da ima neko kupčijo in da se naj nič ne bojim zanj. Denarja mi res da, kolikor ga rabim. Ja no, potem pa nikar ne tarnej. Noben mož ni za vse. Vsak se po svoje peha za zaslužkom. Kaj pa, ali res mislite Francetu izročiti dom? Seveda, ne morem drugače. To je dan za dnem nad menoj. Oče, jaz bi vam svetovala, da rajši počakate. Bog ve, kako se vam bo poslej godilo. Tudi jaz bi počakal. A ti povem, da ni miru pri hiši. Gospodar hoče biti in od jutra do večera godrnja. No, sej vem, nevesta ga nagovarja. Glejte, oče, ravno zaradi neveste vam odsvetujem. Meni Alena čisto nič ne ugaja. Pregosposka je. Le reci mu to, boš videla, kako bo zrasel. Naredite nazadnje, kakor hočete. Zdaj pa moram iti. Oče, malo orehov vas prosim. Prazniki se bližajo, pa jih nimam letos nič. Vzemi jih v Božjem imenu, v kašči pod streho. A glej, da te France ne vidi, saj ga poznaš. Hvala, oče, pa z Bogom. Ne vem, čemu pravzaprav delam. Ali si pokosil? Kolikor sem mogel. Truden si. Kaj ne bi bil? Veste kaj, oče? Tega mora biti enkrat konec. Če mi mislite izročiti gospodarstvo, storite to takoj ali pa mi drugače povejte. Hlapčevanja brez zaslužka sem se do grla naveličal. Saj ni, da bi moral ravno doma viseti. Svet je velik. Križ Božji, saj ti bom vse dal. Komu pa ne izročim? Ne bodi vendar tako neučakan. Torej, čakam naj, da se še jaz postaram. Saj vendar veš, da je vsak človek samemu sebi najbližji. Tudi zase moram skrbeti. In kakšne zglede imamo stari. Poglej, kako ravnajo s starim Urbančkom. Pod stopnicami leži, kakor sveti Aleš. He, ne pravi za stom pregovor. V roke luč, iz rok pa ključ. Torej, naj čakam vaše smrti? To ne. Ravno kar sem povedal Mici, da ti prepustim dom. Glej, tudi ona mi je odsvetovala. Verjamem. Ona že ve, zakaj odsvetuje. Potem ne bo mogla odnašati od hiže, kar je kaj vrednega. Največ je dobila Mica in zdaj vas še opravlja, da ste skopi in obrekuje, da ji niste skoro nič dali. Pustimo jo, kakor sem rekel. Izročil ti bom, pa je. Toda kdaj? Alena mi je oni dan rekla, da me pusti, če ne bo poroke v 3 tednih. Ne bi bila taka nesreča. Urak vendar. Že spet me zbadate. Kaj vam je to dekle naredilo, da je ne pustite pri miru? Sin, nikar se ne vznemirjaj. Jaz si drugače nič ne rečem, kakor da je pregosposka za našo hišo. Pregosposka? Ali vam je ljubši kmečki štor? Ali ni boljše, da zna malo več, kakor naša meta? Še veseli bi morali biti. Da le hoče priti na tak dom in preprostim ljudem. In zdaj se še znašate nad njo. No, sej vem, zlezla ti je v srce in glavo in za stom bi ti jo ugovarjal. Jaz pravim to. Če bo dobra gospodinja in je ne bo sram nobenega dela, potem ji vsa čast. Potem bo tudi zate dobro. Kakor bi je ne poznal. V mestu se je učila kuhati,
Šivati zna vse perilo in ženske obleke. Tudi nemško zna nekoliko. Njena teta je ne more prehvaliti. Če je vse to res, potem prav. Potem je čudno, da je s teboj zadovoljna. Saj si preprost, fant. Rekla je, da ji še nihče ni bil tako všeč. Zato pa bodimo veseli, da pride k hiši. Marsikaj bo drugače. Zadovoljen bom, če bo vsaj tako, kakor je bilo sedaj. No, če pa bo boljše, potem bomo hvalili Boga za posebno srečo. Alena se je pripeljala. Oče, vi ne veste, kako je zalo oblečena. Čipkasto ruto ima na glavi. Pa tako, da je en konec vršen preko ramen. Rokavice ima. Ah, kakor kakšna gospa. Le pripravi se, v kratkem bo tvoja gospodinja. Odkrito srčno povem, prav nič se je ne veselim. In najrajše bi šla od hiše. Kaj bi tisto? Če bom moral jaz potrpeti z njo, boš tudi ti. Ah, oče, zakaj bi tako hitro dali z rok? Saj niste še tako slabi. To je moja reč. Ni mogoče drugače. Tudi na te bom mislil in se nečesa spomnil, da ti France izplača ob svojem času. Tako kmalu ne bo mogel. No, pa če bo dobro gospodaril. In Alena dobro gospodinila. Prej pa se moram s teboj še resno pogovoriti. Kaj, oče? Ali si povedala Kramarjevemu hlapcu, kar mu gre? Ali si mu prepovedala, naj ne lazi za teboj, kaj? Zakaj? Hči, ne jezi me. Povedal sem ti že, da kratko in malo ne trpim, da bi naša hiša prišla na slab glas zaradi tega neurednika. Oj, bog! Saj ni tak. Le tiho bodi. Jaz že vem, kakšen je in drugi ljudje še bolje vedo. Še ko je Rajni Kramar živel, so govorili te in one reči. Zdaj pa, ko je vdova, je vsem znano, da živite v divjem zakonu. Ah, saj vem. Ker je varčen, ker je zmeraj doma in ne mara za družbo. Zato mu ljudje zavidajo. Le molči. Tudi Kramarico poznam. Zlodjeva babnica je. Zakaj pa ne izstopi iz službe? Ali mu ni nič za dobro ime? Če je pa vajen hiše in ima dobro plačo. Hentaj vendar, kako se poteguješ zanj. Si imela že kakšne besede z njim, a? Povej. Pravim, da povej. Kakšne besede? Rekel je, da me bo vzel. Tisti z rožički te bo vzel, če se boš pečala z njim, veš? In ti, kaj si mu rekla na to? Ali boš povedala? Nočeš? Dobro, potem se pa kar obriši za doto. Oče, videli boste, da ga prehudo sodite. Tine ni napačen fant. Jaz sprašam, kaj si mu ti odgovorila. No dobro, nič ne bom tajila. Jaz sem mu rekla, da ga imam tudi rada in da ga bom počakala, kadar se bo mogel ženiti. Brez moje vednosti. Tako, tako. Zdaj se pa kar poberi. Niti beliča ne dobiš od hiše. Niti beliča, da veš. Sram te bodi. Ali sem kaj tako hudega storila? O, saj pojdem od hiše, če hočete. Toda v sovraštvu ne. Zato to mi ni nič. Toda užaljeni ne smete biti. Pusti ga, pa je. Ne, oče, pustiti ga ne morem in ne smem. Obljubila sem mu in zvesta mu hočem ostati. Naj svet govori o njem, kar hoče. Jaz pa trdno zaupam van. Pojdi, kar pojdi. Trma, trmasta. Dokler mi ne date roke v spravo, ne grem.
Dobar dan, očka. Dobar dan. Kako se imate? Kar gre. Pa peči se držite. Zdaj še ni čas za to. No, kaj pa ti je, Metka? Ti si... Ali prav vidim? Ti si vse v solzah. Kaj pa je bilo? No, zdaj pa gotovo motim. Zato gre malo ven. Čemu? Se ni nič. Ne, France. Res grem nekoliko pogledat po hiši in vrtu. Saj se hitro vrnem. Sos ne maram videti, France. Le tu ostani in potolaži. Kaj pa je bilo? Kramarjevega imamo v mislih. Ali si še vedno zatelebana van? Z isto pravico, kakor ti v svojo. Ti spakti, to boš govorila. Kramarjevega klapčona boš primerjala za Leno. Pusti ga na miru, kakor te pusti on. Nihče mu ne more nič dokazati. Druge vprašaj, če nam ne verjameš, vso vas vprašaj. Ko bi ljudi vpraševala, tudi o Leni ne bi slišala vse najboljše. Molči, drugače. O moj bog, kakšne otroke imam. Nikar ne upita. Vidite, oče, to je sad potuhe. Zmerom ste jo zagovarjali. Ni res. Pred menoj ste bili vsi enaki. Pogovorimo se vendar mirno. Sin moj, jaz sem ji že povedal, da ji ne dam nič, ako ne pusti tega nesrečnega človeka. Prav imate. Tudi Alena je rekla, da rajši k hiši ne pride, ko bi imel ta človek zahajati k nam. France, naj le pride v hišo, saj ti ne ta ne bo blizu, ker grem tudi jaz od hiše. Kako je to prevzetno? Prav je, da gre. Bo vsaj mir pri hiši. Mislim, da se vrača Alena. Sin, pogovorita se in določita čas poroke. Jaz ti izročim ključ takoj jutri. Ne bom vas več učil. Kakor si boste postlali, tako boste ležali. Kam pa, očka? Malo k čebelam. Kmalu pridem. Ta čas se pogovorite. Sediva, France. Kdaj bo torej poroka? Zakaj odlašaš? Ali me nimaš nič rad? Kaj to govoriš? Saj veš, da gremo okn zate. Oče mi precej izroči, torej je tudi poroka lahko že takoj. Ker ta teden pojdiva k izpraševanju in v nedeljo sva lahko že na oklicih. Dobro, tudi oklicati se dava samo enkrat. Zakaj? Trikratni oklici, to je tako kmečko. In pa vsega človeka obzjaja v 14 dneh. Kakor hočeš ti, Alena. Čim prej se poročiva, tem ljubše mi je. Tukaj lepa vleče. Ja, pojdiva pa k peči. Veš kaj, France? Marsikaj bo treba predelati. Okna morajo biti dvojna. Nad oknoma bom napravila čipkaste zavese. To da sobi vse drugolice. Tamle pri vratih se postavi divan, da se človek lahko nasloni po kosilu. Tudi peč bomo vrgli ven. Koliko prostora vzame. Kaj pa peka? Na oni strani se postavi peč. Pa manjša kot je ta. Kaj ne, France, da bomo tako naredili? Kaj ne, ljubček moj? Kakor bo želela, Alena. Ti si dobra dušica. Skoraj bi pozabila. Kaj pa je bilo meti, da je prele jokala? Saj veš, zaradi kramarjevega hlapca. Rekla je, da pojde od hiše. Prav je zendil. Zdi se mi precej svoje glava in prepir bi imela v hiši. Kdo je to? Ptičar Blaže. A kdo je ta človek? Ptiče lovi in jih prodaja. In pa godec je tudi. Nosi se siromašno, a pravijo, da je bogat.
noter gre. Bog daj dobar dan in mamka božja. Ne beš, ki blagoslovna je plava nad vama. Vse dobita, kar si želita sama. Vidite, boter, to je moja nevesta. Vidim, vidim, zala je in pa šmentano gospodska. Kaj boste povedali? Kaj tole? Ti se boš oženil, kakor si sklenil. Jaz pa bi glavo stavil, da boš tudi ženitovanje napravil in da name ne boš pozabil in me za godca povabil. Popravljene harmonike imam in dosti poskočni znam. Prosim, da mi povesta, kaj pravita k temu ti in nevest. Poh, harmonike pa že ne bo na najinem ženitvovanju. To pa kar naprej povem. Zakaj ne? To je tako kmečko. Kaj je kmečko? Harmonika in godec. Jaz, kmečki. Jaz, ko je sam radecki govoril z menoj. Jaz, ki me poznajo vsi gospodje v radniku mestu. Jaz, ko je bil včeraj še sam glavar v moji hiši in se pogovarjal z menoj. Zaradi ptičev, seveda. Sploh imam godce že najete. Iz mesta bodo prišli. Štirje, zgodbo na luk. Boter, nič se nikar ne hudujte. Na ženitovanje pa le pridite. Na učiteljevi svarbi sem godal in zadovoljni so bili z menoj. Oh, ja, kaj pa je, učitelj? Več kot sta vidva. Boter, lepo časi, lepo časi. Zaston vama bi prišel igrat, ker sem z očetom tak prijatel. Ne maramo nič zaston. O, presneto. Rada bosta sprejela še marsikaj zaston. Le zapomni si, dekle. Kje imate pravico me tikati? Beži, še tikati kaj ni. Tiho, zdaj pa je dosti. Pomislite, da ste v tuji hiši. Ta predrznost. Kar pojdite, tamle so vrata. Je že prav, je že prav. France, toliko ti rečem. Še revaš boš. To je strašen človek. Tane ne hodi dosti blizu. Nič se ne boj, saj ga ne bo. Silno je razžaljen. Da se tak meta usupa tako nastopati, kaj takega pa še ne. Lepo to laži se. Povem mu jih še par. Zunaj je tuj gospodski mož, ki bi rad govoril s teboj. Prašal je za gospodarja. No, jaz sem mu rekel, da si ti. Kot si. Ali vsaj boš kmalo. Kaj hoče? Ne vem. Pravi, da hoče čisto sam s teboj govoriti. Recite mu, naj pride noter. Alena, prosim stopi ta čas malo v kuhinjo in pripravi kaj za malico. Morda si lačna. V kuhinjo bom res stopila, pa ne zaradi malice, temveč, da pogledam, kaj vse manjka. Prav, prav, Alena. Saj ste sami? Sem. Saj tukaj pri šeparju in ste vi gospodar. Lahko rečem, da sem. In France ste? France tudi. No, potle je pa prav. Malo sediva. Z naročilom sem prišel od Prelesnika. Od Prelesnika? No, da, ali od cesarja. Kakor mu pravijo. Glejte, tu sem vam prinesel spet 500 bankovcev. Od koga? Zakaj? I od Prelesnika? Od katerega Prelesnika? Pa ne od tistega... Saj ste vi šepar Francelj, ne? Je, seveda sem. No, ali niste imeli že denarja od njega? Kaj pa se delate nevednega? Ponarejenega? Jaz nikoli. Uraga vendar. Če mi je pa Prelesnik naročil, da naj grem dobremu staremu znacu, Francetu šeparju. Prav za prav, jaz se ne pišem šepar. Ampak pri hiši se tako pravi. Vi se ne pišete šepar? Jaz se pišem Ljamnik. O, 300 uragov. Moj svak, ki ima mojo sestro za ženo, ta se pa piše šepar. In tudi Francelj mu je ime. Vaš svak? In je tukaj v vasi? Ja, ja, na koncu vasi. Pa zakaj mi niso ljudje povedali, da se on piše šepar? Pri nas se ljudje poznajo lepo hišnih priimkih. Gospod Jamnik,
sami ne boste izdali. Prosim vas, za božjo voljo, ne izdajte me. Kaj ne, sami ne boste. Izdal vas ne bom, ker bi s tem izdal tudi svojega svaka. In tega že zaradi sestre ne maram. Iskrena vam hvala. Dajte mi moško besedo na to. Pa vam rad dam pravega 50-aka. Ne ponarejenega. Tu je moja roka, da ne bom nikomur črknil besedice o tem. Denar pa les pravite, s tem se ne maram ukvarjati. Ne. Kakor hočete. Nobenega ne silim. Vendar še nekaj. Jaz sem tudi zastopnik tvrtke Grossman, ki na debelo kupuje ježice in želot. Ali bi vi prevzeli v svoji okolici nakupovanje tega blaga? Tukaj je dosti hraščevine. Ah, zaenkrat ne. Tudi, kakor hočete. Vendar, vidite, dobro je, da imate kak izgovor, če vas kdo vpraša, po kaj sem prišel do vas. O kupčil za želot bi ne bilo treba na samem govoriti. Treba. Treba je strahu pred prekupčevalci in konkurenco. Tako lahko rečete. Ženske so klepetave. Torej vas prosim še enkrat. Ne zinite nikomur, zakaj sem pravzaprav prišel. Čemu sem dal moško besedo? Zaradi sestre bom molčal. Sicer bi vam pa kupčija z ježicami in želodom dobro nesla. Za zdaj se je ne lotim, ker se ravno ženim. In imam drugih skrbi dovolj. Ženite se? Čestitam. Ravno danes se je pripeljala nevesta. Aha, saj sem videl kolesa zunaj. Tako znan se mi zdi, kakor iz mesta koničev. Saj tudi je. Kdo pa je nevesta, če smem vprašati? Alena Židanova. Židanova? Ali jo poznate? Seveda, seveda. Kaj bi je ne poznal? Kolikokrat smo bili skupaj? Kje? V mestu, kjer je bila nekaj časa pri teti. Točno. Tam sem se tudi jaz seznanil z njo. Teta je pa iz naše vasi. Alena pa iz Tunic, če se ne motim. Domov je malo hodila. O, kolikokrat smo peli skupaj. Lep glas ima. Jaz sem bil namreč ravno nasproti v Levčevi trgovini. Ali bi jo mogel videti? Mislim, da bo tudi ona mene vesela. Ja, zakaj pa ne? Saj ni daleč. Pokličem jo. Alena! Alena! Takoj pride. Gospod Kragl! Klanjam se, gospodična. Kako pa? Zakaj? Kdaj? Ali ste se poznate z mojim ženinom? Ne, prej ga nisem poznal. Po neki kupčiji sem prišel sem kaj. Kaj ne, gospod Jamnik? Neko kupčijo misliva narediti. Pa zdaj še ne. Zaenkrat ne. France, veš kaj? Pojdi naroči hlapcu naj napreže. Zdaj še ne pojdeš. Bomo še skupaj kaj malicali. Bomo, bomo. Pa ne pri vas. Pri Zlati kaplji ima danes krčmarica svoj god. Obljubila se mi, da se nazaj grede oglasim. Tudi ti pojdi z menoj. Kar preobleci se hitro. Do večera boš lahko spet doma. No, tudi dobro. Pa pojdem. Alena, kaj misliš storiti? Saj veš. Zakaj me nisi čakala? Ker sem mislila, da si me že davno pozabil. O, molči. Ali ti nisem vedno pisal z nemškega? Moje pismo je bilo zadnje. Prosim, Ivan. Na mesto odgovora. Sem prišel sam nazaj v domovino. In zdaj? O, Alena, ali ni mogoče nič več spremeniti? Ne, zdaj je že prepozno. Nikoli mi nisi nič odločnega povedal. Jaz pa tudi ne smem čakati. Nisem več tako mlada. Dote nimam nobene. Zaslombe nikjer. S teto sva se skoraj sprli zaradi tebe. Torej, kaj naj bi storila? Jamnikov dom pa je trden. France je zaufan in kar je največ vredno, ima me tako rad, da me bo v naročju nosil. Torej, ta sladka vez, pretrgana, zavedno, Alena, silno mi je hudo. Sicer pa,
Kaj bi se žalostil? Vse se bomo večkrat videli. V mestu in pa tudi tukaj. Ne vem. K nam boš prihajal kakor domov. To ti rečem. Mojega moža se ti ni treba nič bati. Zato bom že jaz poskrbela. Ti pa boš naš hišni prijatelj. Torej me ne boš popolnoma pozabila? Nikdar, Ivan. Lepe ure se ne pozabijo nikdar. Iskrena ti hvala. Alena, mirnejši sem. Zdaj mi pa še povej, zakaj si pravzaprav prišel? Veš, jaz sem zdaj zastopnik Tvrtke Grossman, ki kupčuje z žicami in želodom. In izvedel sem, da ima ravno jamnik veliko gozdov in pri kmetih veljavo, zato... Eh, to me ne briga. Veš, Ivan, mislila sem, neumnica, da si... Kaj? Da si prišel mojo zaroko razdirati. Ne, Alena. Preveč te ljubim, da bi ti delal katerekoli neumnosti in neprijetnosti. Ivan, sej vem, da si dobra dušica. Z veliko tolažbo v srcu odhajam, ko vem, da se bomo lahko večkrat videli. Da, lahko. Zdrava bodi in srečna. Ne pozabi me. Pozno. Prav za prav, nič prepozno. On je šel. Glej, Alena, pripeljal sem očeta, da se vendar pomenimo, preden odideš. Prav je, le pomenimo se. Ne bom vama delal pridige, da mladi ne poslušate starih bogvi kako radi. Le toliko rečem. Pridno delajta, bodita varčna, in Boga ne pozabita. Pa bo vse dobro. Torej, kdaj boste izročili Francetu? Kadar hoče. Tako jutri se lahko odpeljeva v mesto delati pismo. No, kako mislite? Vse ti izročim, razen gozda za kalom. Tega si pridržim za nekaj časa sam. To je veliko posestva in veliko vreden. Lahko boš deloval brez nje in ceneje ti bom prodajal les in drva kakor drugim. To obljubim. Glejta, praznih rok ne smemo stati. Prihrankov nimam nič. Kaj, če me napade bolezen? Takrat bova že mi dva skrbela. Prav, saj bo gost tudi vajen po smrti, ali pa še prej, če bosta lepo ravnala z menoj. Drugo je pa tvoje. Imaš vendar še mnogo gozda in vse je nezadolženo. Kako pa zaradi stanovanja in hrane? Izgovorim si tole čumnato, kjer že toliko let prebivam. Hrano bomo pa skupaj uživali. No, če si vidva kaj boljšega privoščita, ne bom vama zavidel. Kak polič vina mi boš France kupil ob nedeljah ali praznikih. Zato bom pa še zmeraj kaj storil pri hiši, dokler mi moči ne opešajo. Čebele ti bom vse jaz upravljal. Vajan sem jih in vesele me. Mete, če pride k pameti, tudi ne pozabi. In ji izplačaj 3000 goldinarjev, kadar boš mogel. Mislim, da je prav tako. Meni rajni oče niti polovico tega niso dali. France, pojdiva zdaj. Med potjo se bolj natanko pomeniva o ženitvovanju. Očka, upam, da se bomo dobro razumeli in da ne boste presitni. Drug drugega bremena prenašajte, pa boste izpolnjevali zapoved Kristusovo, pravi sveti Pavel. Z Bogom za ta čas. Hajdi, France! Plesalo se bo pri nas malo. Minilo te bo. In gorje nam vsem, če te ne bo minilo. Oče, dobila sem službo. Službo? Ali si jo snela v veži iz kljuke? Oskrbnica Barba s pristave me takoj vzame. Šla je mimo in jaz sem se ji ponudila. Že prej me je prosila. Tako, tako? Pa pojdi.
kamor hočeš. Če hočeš, še danes. Toda to ti povem. Očka, ne bodite hudi. Očka, daj ti mi vsaj roko za slovo. Dragi France, vzameš Aleno za svojo ženo in ji obljubiš, da jo boš ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Draga Alena, vzameš Franceta za svojega moža in mu obljubiš, da ga boš ljubila in spoštovala vse dni svojega življenja. Alena in France, zdaj sta mož in žena. Stoj, tajnice, ne bojte. Ali veste prav gotovo, da ju ni doma? Kako bi ne vedel, ko sem jo videl, da se peljala na prošenih Sveti Trojici. Kar brez strahu bodite. Očeta ni? Oh, saj vem. Pri čebelnjako čepi in svojo čedrico kadi. Jaz grem pon. Vidva pa tu sedita in počakajta in kar hočeta, kramlajta. Presneto nerodno bi bilo. Ako nas France zaloti tukaj. Ne bila bi taka reč. Saj nismo prišli krast. Sicer se pa res ni treba bati. Zdaj je komaj 4 ura. Pred nočjo težko, da pride tam. Ti še ne veš, ne, kako Alena rada pleše. Rajši kot vsako dekle. Čudim se, da se ji ljubi. O moženi gospodini. O, Metka, kako sem vesel, da te spet vidim. Kako sem hvaležen, da se nisi dala pregovoriti od domačih. Kako ti je v novi službi? Moja gospodinja se z oskrbnico dobro pozna. Vem. In to me ravno tako boli. Ah, ti ne. Pritem bova govorila z očetom, mi moraš nekaj obljubiti. Kar povej, kaj? Vse, kar moram izpolniti. Vse, Metka. Pusti službo pri kramarju. Ljuba moja, to je pa težko. Pa zakaj ne jo pustim? Saj vendar veš, kaj vse ljudje govori. Ah, ljudje, ali jim verjameš? Jaz jim ne verjamem. Ko bi verjela, kdaj bi te že pustila? A ljudje sami sebi verjamejo in ti ne uživaš pri nobenem vaščanu nobenega spoštovanja. Vidiš, to je, kar me tako peče. In zato so tudi oče nasprotni najni zvezi. Vse jih je Blaže že precej potolažil. Popolnoma še ne. Pa bodi kar hoče. Jaz sama želim, da izstopiš iz službe. Jaz sama. Čudno je pa le, zakaj si tako navezan na to hišo? Metka, to ni nič čudno. 10 let sem že pri hiši. Radi me imajo kot domačega. Plačo imam prav dobro, da sem si že precej prihranil. Hiše sem vajen. In rajni kramar me je na smrtni postelji prosil, naj ostanem pri hiši. To je vse lepo. Toda enkrat boš le moral od hiše, če se misliš res poročiti z menoj. Ali se misliš? Nikar me ne žali. Moj bog, kakšne so ženske? Ali kramarica nič ne sliši, kaj se govori o njej? Ali je nič ne boli? Če se ne čuti prizadete, zakaj bi jo bolelo? To je pa vendar le res, da bi te rada vzela. Ah, meni ni v tem črhila najmanjše besedice. Je pa silno prijazna z menoj. Tega ne smem deliti. Čakaj, ti ne.
Jaz ti bom pa še nekaj drugega povedala. Včeraj je bila kramarica pri moji gospodini. Pogovarjali sta se v sobi, jaz pa sem učumnati krpala v reče in ne vem, ali sta vedeli zame, da ju slišim. Med pogovorom je oskrbnica vprašala. Ti, ali misliš res zeti hlapca Tineta, kakor govori ljudje? Res, je odgovorila kramarica. Sicer še nisva govorila o tem, pa tisto vem, da me ima Tine silno rad in bi bil neizmerno vesel, če ga vzamem. Boječ je in zato si ne upa vprašati. Meni je pa tudi težko, da bi se mu tako rekoč kar ponudila. Pride pa že priložnost in po ovikih mu povem, da lahko postane gospodar pri kramarjevih. Kaj mi poveš, če je tako? Če je tako... Torej, kramarica se baha okoli, kakor da si ti vanjo zaljubljen. Ah, kako me je to zapeklo. Če je pa tako, potem, Metka, na mojo roko. Še danes odpovem službo pri kramarjevih. Težko mi bo, toda zaradi tebe. Vse storim, Metka. Dobrega delavca povso čakajo. Seveda, težko mi bo povedati, zakaj puščam službo. Ali si ne upaš naravno spovedati, da se misliš ženiti, da misliš mene vzeti? To reci, pa te kramarica ne bo več zadrževala. Prav gotovo ne. Res je, povedal bom tako. Za drugo službo tudi nisem v zadregi. Na pošti me že davno žele in plača ne bo manjša. Vidiš ti ne, tako se otrese zlobnih jezikov in moj oče bodo tudi veseli. Najbolj vesela bom pa jaz. O, Tine, ti ne veš, kako te imam rada in ti želim vse najboljše. Vem, Metka, ti si mi vse na svetu. Glej, Jernejec, tukaj čaka, da dva pred peklom tvojega odrešenja. Nimam nobene oblasti do njiju. Vrgli so me med staro šaro. Ali ste še kaj hudi, očka? Meni se dobro godi. Sej se meni ne. Hči, zakaj si šla iz hiše? Ne sprašujte, sami veste, da mi ni kazalo drugega. Kaj bi o tem govorili? Najprej, Jernejec, povej, da si s tem zetom zadovoljen in da ima svoj blagoslov. Še prej vam povem, očka, da ti ne še danes odpove službo pri kramarjevi. Kaj ne da ti ne? Res, težko bom to storil. A rad storim, če vam je tako ljubše, oče Javnik. Nisem vedel, da sem prišel zaradi te hiše na tako slab glas. No, to je lepo. Zdaj vidim, da ti je do poštenja več kakor do bogatstva. Zdaj nimam nič za prvajen zakon. O, Jernejec, tako je prav. Bodi še dolgo vesel in zdrav. Tine in Metka, spoštujte očeta, pa se vam bo dobro godilo in boste imela vsega obilo. Metka, malo trd sem bil zadnjič s teboj, pa ne zameri. Hotel sem le tebi dobro. Je že vse dobro. To sem že davno pozabila. Zapisal sem ti 300 goldinarjev, pa vem, da še teh ne dobiš drugače kakor s tožbo. Prej nas gre vse rakavo pot. Prazne te pa ne pustim. Pridržal sem si gost, ki je dvakrat toliko vreden in tega imaj zadoto. Brž, ko se umožiš, je tvoj. Oh, očka, kako ste dobri. Bog vam plačaj to dobroto. Dekle, dobila si lepo doto. Samo tega vas prosim, da o tem ne poveste nič Francetu ali njej. In sploh nobenemu. Kakor želiš. Že zdaj se mi slabo hodi. Kako bi šele potem ravnala z menoj mlada dva? Torej, slabo se vam godi. O, Bog. Res, da nisem Bog ve kaj pričakoval, ali takega tudi ne. Saj je na zadnje vse eno, če je človek sam. Da le ima. Pa se mi je vendar hudo storilo, ko sta me od mize odrinila in se mi nosi jed kakor beraču. Pa, to je grdo. Tvoj. Silno sem ima na poti. Kar storim, ni prav. Ne znam ne jesti, ne spati, ne hoditi, ne govoriti. A, še kaj je, nja mi ne privoščita. Da sta taka, sram ju bodi.
Žena je tega kriva. O, jaz sem marsikaj slišal o njej. Ni ga slabšega kot kmet, ki se gospodi. Tudi sin ni dosti boljši. Nikoli ne potehne z mano, pa če je pravica še tako očitno na moji strani. Za telebanje vanje do ušes. Kaj hočeš? On se bo še učil. Včasih pravim, kar v stari mlin se bom preselil in tam čakal smrti, da se ugnem vsem ljudem. Beži, beži. Kje boš že bil Habaku, kada bi ti južino nosil? In pa tam tudi straši. Oče bi se ti prikazali. Veš, v tem mlinu so njegovo oče padli pod kolo, ko jim je zdrsnilo in so bili zmečkani. Bleže, kdor toliko prestane, kot sem jaz, on ne pozna strahu. Za cel svet ne bi šla tja sama. O, tudi mene ni strah. Ljudje pa se ogibljajo mlina kakor vraga. Vendar pustimo take misli. Jernejec, za roko smo sklenili, zdaj bomo nekoliko pili. Iz žalosti se zdravi in pojdi v gostilno z nami. Ne morem, ko sem sam doma. A vi ne pojdite in ga na moje zdravje pite. Saj bi dal tukaj lezan, pa nismo brez skrbi. Veš kaj, Jernejec, poslali ti bomo polič vina v čebelnjak. Tam ga v miru popi. Tam si najrajši. Mi pa pojdimo. Hči, pridi še kdaj. Takole popovdne ob nedeljah gresta ona dva prav gotovo. Če ne iz vasi, pa v domačo gostilno. Vsako nedeljo bom prišla, če me bo le gospodinja pustila. Oče, ostanite zdravi in potrpite. Tudi jaz si ustvarim dom in pri meni se vam bo drugače godilo. Bodite srečna, ne pozabite očeta. Nekdo gre, kar pojdimo. Kaj so pa ti delali tukaj? Obiskat so me prišli. Seveda Franceta in Alene ni doma. Ali ste kaj povedala, daj da prideta? Meni bosta pravila, ko se toliko menita zame kot zelanski sneg. Pred nočjo se menda vrneta. S Francetom bi rad govoril. Če se ti mudi, pa meni ne rači. Ah, moram sam govoriti. Potem sedi in povej, kako se ti godi. Koliko časa te že nisem videl. A pehanje za kruhom, to je naše življenje. Ko bi človek mogel takole počivati, kakor vi. Blagor vam. Meni blagor. O, kako se motiš. Nobenemu hlapcu se slabše ne godi, kakor meni v rojstni hiši. Kaj pa vam je hudega? France in Alena delata slabše z menoj, kakor s pritepenim tujcem. Mislim, da ženete preveliko glorijo. Stari ljudje ste sitni. Iz rok daste, pa bi še vedno radi vse obvladovali. Kadar človek dodela, potem naj se dano pripravi na smrt in naj pusti mlade, da delajo po svojem prodarku. Vidim, da ste vsi enaki. Kolikor toliko. Sicer pa ne vem, kako ravnata z vami. Morda res ni vse prav. Alena je vsa pasja. Ne bom ti pravil. Mica naj ti pove. Saj sem jih zadnjič vse potožil. Mislim, da že morata priti. Dežu se pripravlja. Ljudje se že davno vračajo. Nekaj je zaropotalo zunaj. Pripeljala sta se. No, povori s Francetom in malo ga lahko posvariš. Jaz pa grem k svojim čebelom. Če pride pogovor na to, v tuje razmere se ne rad vtikam. Pozdravljam, France. Kaj pa je tebe prineslo k meni? Nekaj važnega imam govoriti s teboj. Kje pa je Lena? Menda se preoblači. Kaj boš povedal? Rad bi sam govoril s teboj. Saj Lene ne bo kmalu sem. Kmalu ne. Saj veš, da ženske niso hitro opravljene. Sediva, no. France, zadnjič, tega mora biti že pol drugi mesec. Je bil pri tebi gospod agent Kragl, ki me je pomotoma izdal. Že veš kako. Ti si mu obljubil, da boš molčal in si res.
Še meni nisi hotel o tej stvari nič povedati, da si sem tega čakal vsak dan. Ali ni bilo prav tako? Kaj bi te vzneverjal? Gotovo prav. Ker si doslej molčal, upal sem si ti nekaj več povedati. In ti me poslušaj in ubogaj, če ti bo moj nasvet všeč. Nekaj si že gotovo slišal o prelesniku, da denar ponareja in da jih je že veliko obogatil. Tudi jaz sem z njim na vezi eno leto. Ni težko prave. A presneto nevaren? Ne tako nevaren. Denar gre hitro z roko roke in prvotni vir se da zmeraj težko dognati. No, o tem se bova še bolj natanko pomenila, če boš hotel. Z nekim drugim vprašanjem sem danes prišel k tebi. Glej, prelesnik dela denar po skritih krajih, kjer ni nevarnosti, da ga zalotijo. Jaz pa poznam neko mesto, ki je kakor nalašč pripravno za njegovo delo. In to je vaš stari mlin. Pravijo, da straši v njem in vse se ga ogiblja še podnevi. Host je, da se ne vidi, dokler ne prideš do njega. To je prostor, ki sem ga nedavno prelesniku priporočil. In precej je bil nezan. Zdaj veš, čemu sem prišel k tebi. Da bi ta mlin odstopil in dovolil v njem denar delati? Kakor praviš? Bojim se. Koga in česa? Živ krst o tem ne izve. Prelesnik bo delal po noči, podnevi bo spal ali prežal nenevarnost. Popolnoma brez skrbi si lahko. Ti ali jaz bi mu nosila hrano. Tudi samo po noči. Vseeno se mi zdi nevarno. Pomisli, ne bo zaston. Dal ti bo za to zavetje več, kakor si misliš. Kdor tatu pomaga, je... No, rec. Ali je to tatvina ali goljufija? Da je denar le dobro narejen. Naj ga dela cesar ali kmet. Kaj tisto? Kazan je pa silno huda, kogar zasačijo. Tebe se ne treba nič bati. Recimo, da prelesnika res ujamajo. Ti se lahko izgovoriš, da vsem tem nisi nič vedel. Kaj me briga, lahko rečeš. Kdo hodi po noči v moj mlin? In po kaj? Komaj vem, da je moj. Lagal bi. Kadar gre za kožo, kdo ne laže? Sicer pa kakor hočeš. Lep zaslužek brez vseh težav zavračaš. Prelesnik si jajno plača. Toliko ti povem. Pa da bi mu hrano nosil? Če nočeš, pa ne. Nosil jo bom jaz. Seveda, boljše bi bilo, da bi se menjala. Ti bi se zdel manj sumljiv, ker je mlin tvoj. Kdaj bi začel delati? Začel bi takoj, če se zadovoljen. Ne bod zajec. Pri meni je kragelj in jaz ga pošlem k tebi, da mu pokažeš mlin. Sicer pa pri vsem tem ti ne boš skoraj nič prizadet. No, pa ga pošli. Raga, saj se danes tako nikjer nič ne zasluži. Pošten bodi, pa boš beraču vse življenje. Tako je, France. To sem jaz že davno sprevidel. Zdaj pa kar grem. Kmalu pride kragelj. Pred ženo pa bodi oprezen. Če boš pa hotel denar razplačevati, bo še boljše zate. Jaz imam že 5000 na strani. France! Kako da še teh računov nisi poravnal? Poštar iz mesta jih je ravno kar prinesel. Kakšne račune? Poglej. Račun od gocev 35 goldinarjev. Botelke vina 20 goldinarjev. Čaj, rum in drugo 15 goldinarjev. Dve vožnji 4 goldinarje. Kako je to mogoče? Saj sem ti dal zadnjič 200 goldinarjev, ko si šla v mesto, da bi poravnala ta dolg. Onih 200 goldinarjev sem dala šibili. Pa še za dosti ni bilo. Za perilo, za poročno krilo in drugo. No, ona me bo že še počakala, ker sva dobri prijateljici in sem ji včasih pomagala. Alena, kaj bo iz tega? Kaj hoče biti? Plačati se mora. S čim? Z denarjem. Ne bodi vendar tako preprost.
Ali hočeš, da naj bodo ljudje po zobeh plačili? Odkot je mati? Povem ti odkrito, da sem popolnoma suh. Nad 500 goldinarjev me velja samo ženitev. Ja, kaj pa je to? Toliko velja vsaka boljša kmečka svadba. Ne, ne, Alena, tako ne pojde. Nad 20 hrastov sem že prodal. Kakor hočeš. To vendar veš, da je vsak začetek težav. Vem, a kakšen bo konec? Malo prehudo delava. Ne moram pomagati. Saj sem ti prej povedala, da se bo moralo marsikaj napraviti. In ti si mi vse obljubil. Zdaj pa... No, je že prav. Vzela sem te iz ljubezni. Pustila mesto, kjer se mi je tako dobro godilo. Kaj naj storim? France, ako me nimaš nič rad, povej naravnost. Kaj govoriš? Potem poravnaj račune. Ne maram, da bi mi ljudje nagajali. Češ, uberačijo je silila, ko je bilo dobro. Kaj bi tako vzdihoval? Saj je blago za to, da se v denar spravi. Imaš poln hlev in še dosti gozda. Ni toliko, ni toliko. Naj vse poženem. No, pane, zdaj vem, koliko ti je do mene. Počakaj, Alena, saj se bo že dalo kako napraviti. Seveda. Tisto tvoje cincanje. Reci, plačal bom, pa je. Saj nisem rekel, da ne bom. Prodaj par hrastov in vse bo poravnano. Hrastov ne, pač pa imam na žagi nekaj smrekovih trkljev. Ah, da gre za vsak krajcar tako tesno. Saj pravim, ljubezen tako hitro mine. Alena, bodi pametna. Saj ni tako hudo. In boljše bo. Lepo čakaj, boljše bo. Bog ve kdaj. In kako? Ja, Lena, boljše bo. Verjemi. Začnem kako kupčijo in boljše bo. S kmetovanjem samim ni nič. Tudi šepr si je opomogil stransko kupčijo. Ravno reči sem hotela. Mica je imela zadnjo nedeljo tako obleko, da je več vredna kot vse moje skupaj. Seveda je narejena nerodno, da se Bog usmili. Toda blago. Tudi midva bova iz stiske. Ti račune poravnam še to nedeljo. Zdaj pa še nekaj, France. Še nekaj morava napraviti. Saj boš to storil? Kaj ne, dragi moj? No, povej. Vidiš, France, takole sem si mislila, da bi se oče preselili v sobico pod streho. Pod streho? Lepo, čakaj, da ti vse razložim. Učunati so nama vendarle na poti. Pa ne samo to. Saj so čez dan največ v tej sobi. Silno nerodno je, če imava kake svoje pogovore, budi si med seboj ali s kakim gostom. Tudi prave snage in reda ne morem zdrževati v edini lepi sobi naše hiše. Poglej po tleh, pljunki in pepel iz pipe, kdo bo zmeraj pometal za njim? To je že res. Tuda pod streho ne verjamem, da bi hoteli. Zakaj neki ne? Čisto prijazna sobica bo to, ko jo pripravimo in uredimo. Težko bi hodili po stopnicah. Pa saj jim ni treba hoditi. Jed jim bomo gor nosili. Enkrat na dan bodo pa že prilezli k čebelnjaku in nazaj. Kaj jim je pa treba stikati drugod? Kamor se človek obrne, so mu že za petami. Težko pojde. Jaz sam nimam nič zoper to. Toda očetu bo morda hudo. Morda pa ne. Povej se jim. Ti jim povej, France. Prosim te, pojdi in povej jim z lepo besedo. In sicer tako, kakor bi želel ti sam. Ne maram, da bi me opravljali, češ, da jih jaz preganjam. France, pojdi, precej. Čim prej se stvar uredi, tem boljše.
Jutri dam to sobo poribati in jo pogrnim zelenim suknjom, ki sem ga že zadnjič kupila v ta namen. Ali greš? Poskusil bom. Tebi na ljubo, Alena. Vse storim zate. Ti si dobra dušica. Toda počasi in lepo, veš. Drugam. Ah, Ivan, zdaj se šele kaj sam, da te nisem počakala. Notar! O, pozdravljena. Ali si sama? Sama. Bog te živi. Kje je mož? Pride. Sedi, Ivan, sedi. Kaj, da si danes prišel? Pokaj? Imam neko tajno kupčijo in tvoj mož, ki je tudi zraven, me gre spremiti do nekega gospodarja. Zato mi je prej govoril o neki kupčiji. Pa kakšna je pravzaprav ta kupčija, da mora biti tajna? Zoper Grosmana bomo mi na svojo roko kupčevali z ježicami in želudom. In moramo paziti, da nam ne prestreže najboljših posesnikov. Tako, ne razumem se na take stvari. Prav je. Ah, Alena, ob tebi govoriti o kupčiji se mi zdi greh in silna potrata časa. Kako ti je? Ali se spomniš večkrat name? Ne mine dan, ne mine ura. Ali si zadovoljna? Ah, ne, nisem zadovoljna. Kako da ne? Nikar ne sprašuj, ne delaj se nevednega. Saj veš. In ti misliš, da ni rešitve? Kje za Boga? Nikjer. Alena, je? Če le hočeš. Rešitev? Odgovor, Ivan. Povej mi kratko. Hočeš z mano? Kam? Z mano na Nemško. Kako to misliš? Pokaj? V kratkem odputujem tja. In zate vem imenitno službo. Pa nekako navadno. Ne bo ti treba delati, temveč samo voditi in nadzorovati druge služkinje. Povej bolj natanko. Na dolgo ti zdaj ne morem razlagati. Prevzela bi večjo kuhinjo za delavce in pa šivanje. Pri tem bi imela več poslov. Izborna plača, prosto življenje. Ah, Alena, kakor nalažd zate. Ali te ni škoda tukaj na kmetih? Vse tvoje znanje umira nerabljeno. Pa bi bilo to gotovo? Povem ti, da je že gotovo. Samo če hočeš. Ni ti treba skrbeti, kako boš tja prišla in s čim. To je vse moja reč. Samo če hočeš. Nikdar se ne boš kesala. Pa ali ni tam drugih takih žensk dovolj? So že. Nemke. A na tem položaju bi morala biti Slovenka. In pa, jaz imam važno besedo pri oni tovarni. Bil sem 5 let tam in nedavno spet eno leto. Znane so mi razmere kot doma. Ah, ko bi se človek zanesel. Name, Alena, se lahko zaneseš. Prisegam ti sveto, da boš srečna. Pregloboko te ljubim, da bi te mogel nesreča pahniti. Če si me kdajkoli ljubila in če me še ljubiš, verjemi mi, Alena, in pojdi z mano. Ah, to je ravno moja nesreča, da te še ljubim, Ivan. Še ljubim bolj, kakor prej. In mož? Pomaga naj si sam. Ne boj se zan. Čemu bi živela nesrečno, ko si lahko drugače pomagaš? Reci da in v kratkem dobiš pisano, da lahko vstopiš v službo. Danes tega še ne morem reči. Povem pa v kratkem. Če me res ljubiš, potem se ne bojim. Ljubim, Alena. Ljubim. Ivan, paziva! Mož prihaja. Tako torej.
O, sej sem si mislil. Dolgo časa sta me že odrigala. Zdaj me mislita popolnoma odriniti. Toda snaha, poprej se moramo vendarle pogovoriti. Počakaj, vas bom konec hiše. Dobro, dobro. Lepo čakajte. Kmalo pridem. Kaj pa je za Boga? Oče, nikar ne vpite. Za svoje pravice mora in sme vsakdo glasno govoriti. Ali tudi govoriti ne smem? Govorite, kar hočete. Starim ni moč kaj dopovedati. Zakaj mi ne privoščite čumnate? Ali se nismo ob predaji dogovorili? Povejta, če se nismo. Pustita mi ta mirni kotiček. Da, ko bi bili res z merom očumnati, tako pa... No kaj, ali naj bo čumnata moja ječa, iz katere se ne bi smel ganiti? Pod streho je kotiček še mirnejši. In na stara leta naj bi se mučil po stopnicah. Pa se nikar, nihče vas ne bo klical dol. Kar pa potrebujete, prinesemo vam gor. Vi imate v hiši izgovorjen kot, pa naj bo to tu ali tam. Tudi svinjak je kot, torej me tudi tja lahko porineta. Le takih mi ne pravite in nikar se ne jezite, ko vam nič hudega nočeva. Kaj bi se že... O, sin, pri tebi še pravičnost pojima. Kaj še le ljubezen? Kaka pravičnost? Kdo vam dela krivico? Vidva. Ko me podite iz čumnate, ki je moja do smrti, razumeš, moja in samo moja. Ni res, stanovanje je vaše in nič drugega. Torej, pustite me stanovati v čumnati. Jezikom pa še teče, čeprav so vam noge odpovedale. S teboj ne govorim. Kaj pa, ko bi hotel hišo prezidati? Moral bi se potem takem čumnate ogniti, kakor zaklete graščine. Vidite? Že iz tega lahko sprevidite, kako neumno se potegujete za svojo pravico, ki je v resnici ni. O, takrat bi se pa že ognil. Toda, če bo šlo tako naprej, še popravljati ne boš mogel. Kaj še le zidati? To je pa že od sile. Kaj vas briga moja hiša, če se danes podre? Pod streho boste šli in nikamor drugam. Zapomnite si. In sicer še nocoj. Ne, ne pojdem pod streho. V čumnato tudi ne. Torej, pojdem iz hiše. Sin, Bog še živi na nebu. In tudi četrto zapoved je oznanil med bliskom in gromom. Vse sem ti dal. In ti me podiš iz rojstne hiše, v katero sem utaknil krvave žulje. Ali se ne bojiš Boga? Tukaj nič ne pridigajte. Pojdite na prižnico, rak vendar! Ali se res ne bojiš? France, jaz ne bom več poslušala! Dosti mi je! Tema se že dela. Kar naravnost pojdi v mlin k prelesniku in mu neci kakšen prigrizek in požirek. Čez kaki dve uri pridem tudi jaz. Pomeniti se moramo o velikem sejmu, ki bo v Karlovcu, kamor pride mnogo lahov. Pa tudi v Šentvidu se bo dalo kaj razpečevati, ker bo kratken semen. Kaj si nekaj zamišljam? Skrbi me. Vedno več se govori o cesarju. Ne boj se za tega tiča. Če se zna kakšen človek izmazati, on se gotovo zna. Pa gotovo pridi, da grem jaz potem domov. Tako sitno se mi je zgovarjati pred ženo, če pridem pozno. Ne bodi šlapa. Svojo babnico bi že davno prišla na boben, da nimaš tega zaslužka. Boga naj zahvali, da ji voliš denar. Tisto je res. Torej, jaz grem. Čakaj, France, še nekaj. Stopi malo nazaj. Ti, ali bi hotel očeta nazaj k sebi vzeti? En mesec so zdaj pri meni, pa rečem ti, da so mi v preglavico. No, zaradi hrane, to je malenkost. Te mi zaradi prostora mi gre na tesno.
Ti imaš vendar več prostora. Saj jim ne branim. Saj imajo celo pravico v moji hiši prebivati. Pa kaj, ko nočejo pod streho? Tako lepa sobica je zgoraj, razgled na vrt in čebelnjak. V čum na to pa zdaj ne morejo. Kako da ne? Alena si jo je po svoje, pa prav lepo opremila. Tudi sama spi včasih v njej. Sicer pa res. Zakaj ne bi šli v podstrešno sobico? Križ Božji, kadar človek obnemore in nič ne zasluži. Vendar ne sme biti izbirčen. In zakaj jih ne moreš imeti ti? Saj je ta čumnata prosta, ne? Seveda, to da k meni pride po noči marsika gost in oče ne smejo vedeti zanj. Včasih kragelj, parkrat je bil tudi cesar. Na oni strani spiva ženo. Če je prejšnji čas kdo potrkal na okno, sem hitro vstal in ga pripeljal sem. In smo lahko brez skrbi govorili. Zdaj ne morem. Zadnjič sem moral kragla kar v veži odpraviti. Pa še so najo slišali in me drugi dan vprašali, kaj in s kom sem po noči govoril. In kaj si rekel? Da me je nekdo prišel za svet vprašat, ker mu je krava nenadoma zbolela. Kako rečeno, jaz se očita ne branim. V podstrešni sobi imajo zmerom stan in hrano jim bo dajal kakor prej. Potle je prav. Če se kdo s kruhom skrega, naj se. Jaz nimam nobene dožnosti do njih. Torej ti očeta kmalo nazaj pošlem. Sicer je silno malo upanja, da bi se vrnili k meni. Pa poskusi. Še enkrat rečem. Jaz jih sprejmem rad nazaj. Toda pod strešno sobo. Spot ne. Pridi, gotovo. Kako se boji babnice? Boljše bi bilo, ko bi se bal za babnico. Jaz bi mu povedal, pa ga ne maram vegati. Ali je že šel? Počakal bi večerje. Psa jo ima doma. Veš, kaj sva se menila? Da bi očeta nazaj vzel. Nazaj? Kje pa so oče? Kud hodijo toliko časa? Tiste vitre bi že davno lahko narezali. Domov že ne pojdejo. Toliko jih poznam. Pred menoj so se tako rekoč zakleli, da ne stopijo česino v prak. Jaz jih pa tudi ne morem imeti. Imam razne tovariši pri svoji kupčiji. Ki jih zdaj ne morem prenočiti. Tudi jaz sem se jih naveličala. Toda odganjati jih ne kaže. Zakaj ne, če so obema na poti? Sej veš. En mesec jih že rediva. Če gredo zdaj proč, sva ob gost. Gost je pa le vreden. Med brati čez 800. Tisto ni nič. Kako pa veš, da bo najin? Če umrjajo pri naju, prav gotovo. Ni gotovo. Pa tudi kdo ve, da jo umrjajo. Leta in leta lahko trpi ta sitnost. Naj še obole in za dolgo obole. Kdo jih postregel? Postrežba, zdravila, ponoči bedenje. Vse to ne bo poplačano z gozdom. Ali naj bolnikam ven vržemo? Res je lepo ni gost, toda denar se lahko tudi drugače zasluži. Pa kam naj gredo? K Francetu se ne povrnejo, to ti povem. Domov naj gredo. Bogati si lahko izbirajo stanovanje, ne pa berač. Malo manj sitni naj bodo, pa jih bodo povsod radi imeli. Naredi, kakor hočeš, saj si ti gospodar svoje hiše. Pove se jim zlepa, če ne. Že? Rada pupala, rada papala, rada v senci spančkala. Dobro večer, ljudje božji. Da vas France sliši, boter, slaba bi vam pela. Spoštujem toliko Franceta,
Velikor on očita. Pa je stari Jernejec. Njih še domov. Ne vem, kaj mislijo. V kakšno hišo so se vteknili. Pa tam razkladajo svoje težave. Lože, kaj pa, da ste danes tako dobre volje? Povedal bom. Prejle sem prodal enega slavčka za celih 5 goldinarjev. Lepo mislite, za 5 goldinarjev. To ni mogoče. Pa je le. No, ptiček je bil pa tudi tak pevec, da sem se eno uro jokal za njim. Vidite, tudi med ptiči je tako, kakor med ljudmi, da so eni butasti, eni nadarjeni. Kaj hočemo? Torej, Jernejca ni doma? Potlej bi pa skoraj upravljenja domov zastavil. Lepo čakajte jih. No, zdaj pa le gredo. Dobar večer, sestra in botar. Kje pa so oče? Si res ti, Metka? Prinesi svetilko, da se spoznamo. Kaj pa je tebe prineslo? Metka, odkud pa? Glejo, dekle. Ah, vse povem. Pa saj ni kaj hudega. Prišla si s pristave, ne? S pristave, da. Kje so pa oče? Že pridejo. Sedi in povej. Zdi se mi vsa preplašena. Kaj bi ne bila? Ob službo sem. Barba mi je odpovedala službo. In sicer kar nenadoma in brez roka. Ti spaka ti. Brez roka se ne zgodi nič na svetu. Pustite jo, da sama pove, kako je do tega prišlo. Povem naj torej kar naravnost, kakor mislim, da je prišlo. Vi vsi veste, da me misli kramarjev tine vzeti. On je odpovedal službo kramarici zaradi ljudi, ki ga obrekujejo. Povedal ji je seveda tudi, da misli mene poročiti. To je kramarico silno razkačilo. Nahujskala je barbo, s katero sta najboljši prijateljici, da naj me zapodi iz službe. In barba je to takoj storila. 14 dni, pa bi te morala vendar imeti po zakonu. Vem, toda, če mi je rekla, take hinavke ne maram imeti niti en dan več v hiši. Kaj sem hotela storiti? Ja, pobasati je niti. Kaj pa zdaj? Ah, tako mi je hudo. Prosim te, ljuba sestra, naj bom pri tebi, dokler druge službe ne dobim. To se razume. Kje pa boš? Doma ne moreš biti. Na zadnji naj prideta še France in Alena. Čudno govoriš. Resnica, prosim te, saj ne bo dolgo trpelo. In delala ti bom, kar bo želela. France, kaj praviš ti? Saj jo nimamo kam dati. Čeprav ležim na tleh. Učumna ti, pri očetu bom ležala. Na tla si sama posteljem, samo da ne bom tujim ljudem v nadlego in spotiko. Kaj pa, živela boš od zraka? Ja, neumno govoriš. Saj ne bom zaston, saj rada plačam. S čim boš plačala, revica, ko nimaš drugega kot samo sebe? Prihranila si res nisem, ker sem si morala nekaj obleke napraviti. Pa imam gost, ki so ga oče meni dali za doto. Kaj ne da, puter? Res je, toda tega ti ne bi bilo treba praviti, dekle. Kaj gost je tvoj? Ha, pa od kdaj? Moj bo, kadar se omožim. Kaj ne da, puter? In ker se gotovo omožiš, lahko rečeš, da je tvoj. Kaj bi zdaj onagavila, ko se enkrat povedala? Zdaj se dogovori, koliko zahteva od tebe ljubeča sestra za stanovanje in hrano. Od zraka ne mora živeti. Zgovoriti se ima z menoj in jaz ne zahtevam za stanovanje nič, ker je ne sprejmem. Sestra, samo za nekaj dni. Ravnala bom, kakor bi me ne bilo pri hiši. Vse bom vrnila. Jaz nisem gospodar pri hiši. Ne morem pomagati. Ali ni dosti, da se ukvarjamo z očetom? In to za prazen nič. Trdo govoriš. Pa dajte vi, saj imate več kot mi. Na svete bi vsak vrag delil. Veš kaj, Šepar, nisem mislil, da si tak. Za božjo voljo, če te doma človek prosi za parni premočišča, to vendar ni veliko.
Saj še tujega berača ne podiga meni nič tebi nič iz hiše. Saj pravim, nauke bi vsak delil. Kdo mi bo pa kaj za očeta dal? Ali ti niso dali hčere in jej doto? Tista dota, no. Je pa spet gost več vreden. Torej, sem zaston prosila. Kaj sem ti storila, sestra, da me ne maraš? Bodi vendar tiho. Jaz nimam oblasti. Dobro, ker je nočeš imeti. Nič se ne jokaj, Mitka. Z menoj pojdeš pa je. Če so tako gardi, pa bodite vi boljši. Saj sami ne veste, za koga hranite. Kar z menoj, Mitka. Nič ti ne bo hudega pri meni. Hvala Bogu, imam res nekaj. Pojdiva. V nadlego vam bom. Nobeno nadlego. Postregla mi boš, mi ne zaston. Ti lakomniki bi radi imeli, da bi jim delali in povrhu še plačevala. No, no, kar izgubita se. Ni treba nič zapavljati. Pojdiva, pojdiva, kako loti so dome. Še ne ozri se nikar, Metka. No, zdaj imaš gost. Kdo bi si to mislil? In jaz sem z očetom še govorila včasih o gozdu. In? Rekli so vselej, bomo že naredili tako, da bo prav. Saj bo prav, a ne za naju. Vedel sem, da Metka ne pojde prazna od hiše. Najmlajša je. Da sem se tako motila. Zdaj pa tudi veš, kaj nama je storiti. Pogovoril se bom odločno. To so oče neumno storili. Sami so si odstrigli vsako pomoč. Čuj, gredo. France, reci jim ti, kar misliš. Saj veš, da je za hčer težko. Hembraj vendar, kaj takega se mi pa še ni pripetilo. Na parobek sem sedel, da bi se odpočil, pa sem zaspal. Ko se zbudim, je bila tema okrog mene. Se ve, po noči nisem dobro spal, pa me je dremotec po dnevi zmogel. Kaj pa vidva, da se tako držita? Vama je kaj na vzkriž prišlo? Je kaj večerje? Oče, takole sva sklenila. Mislim, da ne boste zamerili, če vam povem, da... No, vsaj sami lahko ugotovite. Kaj pa? Domov bi šli, nazaj. Kam domov? K sinu? K sinu, da. Jaz, k sinu, ki me je zapodil. Pa ne samo zapodil, naravnost vam pahnil. Kako to misliš? Ja, no, no, France je bil prej le pri meni in mi je rekel, da vas rad spet nazaj vzame. Lepo je od njega, če se kesa. Toda, moja noga ne bo prestopila praga njegove hiše, dokler bo on gospodar v njej. Nikdar. Mi dva pa le želiva, da bi šli. Mi dva? Želita? Saj bi vam bilo doma lepše, kakor pri naju. Imate čebelnak, lepo sobico. Pod streho. Pa kaj potlej? Pod streho smo vsi in obosti naj Boga zahvalijo, da niso pod kapom. A tako? Vidva sta se me torej naveličala. Rada bi se me znebila. Morda sta celo Franceta naščuvala in naprosila, da naj me vzame nazaj. Je tako? Povem naj kar naravnost. Prostora nimam. Če pride kak znanec meni ali žlahtnik, nimam ga kam dati. Pa zakaj ne bi šli domov? Tega ne razumem. Pomagajte si. V stiski se mora človek z vsem zadovoljiti. France, povej mi ti odkrito. Ali bi ti šel nazaj v hišo, iz katere so te z rokami ven vrgli? Šel,
ako bi ne imel drugam nikamor iti. Ali jaz nimam nikamor iti? Kaj vem? Jaz vem samo, da pri meni ne morete biti. Mica, hči, kaj praviš ti k temu? Kaj hočem reči, ko nimam besede pri hiši? Res, oče, ne gre drugače. Ko bi ne imeli nobenega zavetja, gotovo bi vas še obdržala. Tako pa imate prosto pot domov. Če nočete, kdor noče, ne godi se mu nobena krivica. Oh, hči, oh, zet, godi se mi krivica. Kakor gotovo živi Bog v nebesih, godi se mi krivica. Od najine strani nobena. Do moje hiše nimate nobene pravice in jaz do vas nobene dolžnosti. In ti, Mica, ali nisi moja hči, moja kri? Molčiš? Nikar ne nargajte. Pojdite, pa je. Saj grem, saj grem. O, Bog, kdaj sem to zaslužil? Ej, cmerite se, če se hočete. Vraga, kaj je meni teh komedij treba? Spotoma se pomirijo, pa krenejo domov. Lever jemi. Jaz pa se grem malo naslonit. Ob 10 me pokliči. Ali imaš spet kako pot? Ne daleč, pridem še pred jutrom domov. K nekemu znancu grem z važnim naročilom. Ah, France! Zakaj po noči? Zakaj spet in vedno po noči? Povedal sem ti že, da se ne vtikajo v moje reči. Kdo naj si drugi kot žena? Kar delaš, ne more biti pošteno. Molči. Ja že vem, kaj delam. Ko bi ženske znale jezik za zobmi držati, kdaj bi ti že bil razložil? Pride pa čas, ko ti bo vse jasno. In bo morda že prepozno. Ne draži me. Pokliči me ob 10 in konec besede. O, Bog, kako se godi pri nas. Zopet celo noč ne bom zatisnila očesa. Pa enkrat mu vendar hočem povedati, kaj slutim. Naj se zgodi, kar hoče. Po noči se ne delajo nobene kupčije, če so poštene. Sestra, ali si sama? Saj je prav, nič ne kriči moža. Kaj pa ti nazaj? Neka slutna me je prinesla nazaj. Čuj, prej sem rekla, da je gost moj. In res je. Pa jaz ga prav rada tebi odstopim. Zakaj? Vidiš, v pričo botra so mi oče dali gost in v pričo botra ti ga odstopim. Samo, da bosta z očetom lepo ravnala. Po poti me je spreletela skrb, da ne bi oče zaradi gozda trpeli. Ti si bila nejevoljna. Videlo se je, ko sem povedala, da je gost moj. Mica, lepo te prosim, potrpita z očetom in imejta za plačilo ta gost. Nič jim ni treba praviti, velja med nami. Zdaj je že prepozno. Kako prepozno? Očeta ni več tukaj. Kam ste ga dali? Šli so domov, menda. Domov že ne. Potem pa ne vem kam. Ali ni prišel nazaj? Jernejca. Kaj bom govorila? Moj mož jim je odpovedal stanovanje, ker mu je France sam rekel, da jih rad nazaj sprejme. Jaz nimam nič pri tem. Kaj? Mica? In ti si to pustila? Ti, ki lahko veš, da oče več ne stopijo v sinovo hišo za nič na svetu. Zagnali ste reveža na cesto potem takem. Ne morem pomagati. Kam so šli? Povej. Kaj jaz vem? Kam so rekli, da pojdejo? Povoj! O, Bog, sivega očeta! Po noči, nagnati! Kaj ženeš, Glorio? Kje so? Kje so? A si ti, kaka hči? A te ni sram? Kam so šli, ubogi oče? Glej, da ne pride mož! Mitka, Mitka, pomiri se. Jaz pa vem, kam so šli. Pojdi z menoj, pojdi! Kam? Ah, kam? A sedaj pa človek še počivati ne more v svoji hiši. Saj že greva. Jaz pa vem, kje je oče.
Odslej naprej te ne priznam več za sestro. Ali sem že tukaj? Tako hitro, kakor bi me vešče prinesle. O, pozdravljen, stari mlin, moj zadnji dom. Razdrt in zapuščen ležiš, kakor je razdrta in zapuščena moja duša. Samo pokoja te prosim, miru, večnega miru. Luč, o, kdo je notri? Ali si ti, duša očetova? Kam greš? Ti blodiš od kraja do kraja. Kje si? Kam si izginila? O, prikaži se mi. Ne bojim se te. Oče, oče, pridi in poglej me v bedi. O, duša v podobi luči, sveti v temo, nikar ne izgini. Ali smem k tebi? Ah, oče, poglej, kako sem ubog. Sam sem, sam na svetu. Sin in hči sta me zavrgla. Kaj sem storil tebi, oče, da me Bog tako kaznuje? Ali te nisem ljubil in spoštoval? Če sem te kdaj razžalil, glej, prišel sem te prosit odpuščanja. Oče, odpusti! Jernajec, vedel so metka, oče so, kaj pa delaš tu in sam? Oče, kam ste šli? Glejta, glejta luč, dušo očetovo, ali vidita? Kaj pomeni to? Nič se ne boj hči, očetova duša išče pokoja, molimo za njo. Oče naš, Jernajec, bodi moder. Očetova duša je v nebesih, telo pod zemljo. To je luč, navadna luč. A zdo je zašel v ta mlin. Očka, pojdimo domov. Mene je groza. Morda so kaki razbojniki. Mitka, pametno govoriš. Viste kaj? Človek je noter. Kdo? In ob tem času? Jaz pa vem, kdo je. O, svet tatinski, zdaj sem se spomnil. Limanice, precepe in klonke manj skrane in omlijo in kak fantalin jih je prišel krast. Nič drugega ni. Zdaj jih pripravlja za jutri. Čakaj, ne pridi prav. Kdo bi si upal? Ta to je strah, kakor psa sram. Pa kdo bi bil? Koreno v tisti smrkovi stika vedno za ptiči. Ali pa mrako. Čakaj. Sedite prav mirno na to skalo, jaz pa se pogoščil jo splazim tja do mlina in po rokah do okna, da ga les poznam. Račune bova napravila doma. Težko, da bi bil samo eden. No, če jih je več, še boljše. Že bo še več ptiče oben. Kar lepo mirno me tukaj počakajte. Pridem kmalo nazaj. Tam se ne bom nič oglasil in ne prerekel. Kaj če vas zasačijo? Ne bodo me. Zasačil jih bom jaz, ne da bi opazili kdaj in kako. Meni je mlin dobro znan. Lepo sedite na skalo in počakajte. Očka, kaj so vam storili? O, brezsrčni ljudje. Zdaj pojdete z mano. Potro sva se že domenila. Pa kako sta vedela, da sem tukaj? Butr so se spomnili, da ste nekoč rekli, kar v stari mlin pojdem.
Tudi jaz se zdaj spominjam. Da, bilo je še doma. Pa kaj bi v mlinu sam? O, Metka, kaj bi? Počil bi rad. Izjokal bi se rad. In z očetom bi se pogovarjala v duhu. O, da bi bila ona luč res duša očetova. Nikar tako ne govorite. Strah me je. V mlinu bi od lakote umrli. Pomiril bi se in potem bi prijel za beraško palico in šel po svetu. Nikoli, ko bi imela noč in dan delati, ne bi vas pustila beračiti. Pa odkot si prišla? Kje pa si zdaj? Izstopila sem iz službe. Ker me sestra ni hotela sprejeti, bivala bom zdaj pri botru Blažetu. Kramarica je nahujskala barbo, da mi je odpovedala službo. Vse zaradi Tineta. O, Božica. Glej, pravil sem ti, da kramarica ni dosti prida. In Tine? V mestu služi na pošti. Prav zadovoljen je. In zadnjič mi je pisal, da namerava svoj dom kupiti in me v kratkem poročiti. Dober mladenič. O njem sem se motil. No, to me veseli. Ah, očka, potem bomo skupaj. Potem boste vse pozabili, kar ste zdaj hudega prestali. Stregla vam bova, kolikor bo v najinih močeh. Kaj jaz? Meni ni usojeno veliko dni, da bi bila le vidva srečna. Trdno upam, da bova. Vi ne veste, kako imam rada Tineta. Pa tudi on je blagega srca in ljubeznil do mene, da bolj ne more biti. Tudi Blažej je dobra duša. Res je. Meni se boter zdi drugi oče. Vse so mi povedali. Kaj bom kuhala, kaj delala, kako ptičem stregla, kadar jih ne bo doma. Leglej, da boš tako storila. Moj prijatelj je od mladih nog in nikoli se nisva sprla. In veste, kaj so mi nazadnje rekli? Če boš dobra z menoj, bom tudi jaz dober s teboj. Kadar se omožiš, primaknem ti nekaj k doti. Nimam samo ptičev, imam tudi nekaj beličev. Tisto pa, bogat je. Ne bi verjel, da se s tako malenkostjo, kakor so ptiči, da z leti toliko prihraniti. Tako preprosto živi. Ali ti ne ve, da si v službo? Nič ne ve, pa tudi pisala mu ne bom. Čemu bi ga vznemirjala? Zdaj enkrat bo se manj v Šentvidu in takrat se snideva. Dogovorila sva se že. Kako se Blažetu godi? Ali je še zmerom luč? Še zmerom. To je čudno. Tatovi hitro opravijo. Kadar so v strahu. V mlinu pa se čutijo varne. Oh, kakšen mora biti človek, da se upa na tak kraj in po noči. In po vrhu še krast. Metka, ti ne slutiš, kako ljudje globoko padajo. Pač res. No, pa saj vidim na svojem bratu in na svoji sestri. Tako popolnoma brez srca. Oče, ali morda človek v zakonu tak postane? Oh, potem bi se raje nikoli ne omožila. To je tako. Kakršna se vzame? Če sta oba slaba, v zakonu sta potem še slabša. Če sta oba dobra, v zakonu sta še boljša. Če pa je eden dober in drugi slab, potem je to zelo tvegana reč. O, mladi ljudje tako malo pretihtajo bodočnost. Nekaj šušti. Blaže se vrača. Rodoviden sem, kaj je videl. Gotovo ga niso opazili, ko luče zmerom gori. Podarjevalci denarja. Podarjevalci denarja. Kdo? Kje? Jernejec. Svoj sin Frce je notri. In pa najbolj skoraj gotovo tisti cesar. Vse veš. Kateri? Tisti, ki pravijo, da denar dela. Sluh človek. Uraščen. O, Bog, pa moj sin zraven. In kaj delajo? Denar, če ti pravim, cele kupčke ga imajo po mizi. Pa veš, da je denar. Vem, slišal sem, kaj sta se menila.
Tudi Šepar je sta imenovala. Tudi on je zraven. Pojdimo hitro domov. Jernejec, kar z mano pojdeš. Pojdimo hitro, da nas ne zalotijo. Spodoma povem se, za soma se pripravljajo. Jernejec, načini dan je prišel. Si govoril z Botrom Blažitom? Sem. In spet sem jim naročil, da naj poizvedo za kako pripravno domačijo. Oni potujejo vsako leto nekaj dni svojimi ptiči po svetu. In lahko zasledijo kaj primernega. Meni zmerom pravijo. Nic se ne boj, deklič. Kmalu boš gospodinja. Ti ne. Pa imaš toliko? Za začetek bo že. No, potle si pa kaj pridobiva, kaj ne? Saj boš pridna, Metka. Kaj pa? Ali so tudi kaj pravili, kaj smo doživeli pri starem mlinu? Tudi. In ti? Kako meniš? Kaj si rekel? Rekel sem jim takole. Šepar in France sta nam res nekaj hudega prizadela. Vendar je boljše, da vsem tem molčite ali pa ju na skrivnem posvarite. Tudi lahko zapretite, ako ne bi odnehala od tega nepoštenega dela. In Botar? Rekli so, prepozno. Prigovarjal bi bil še nadalje, a v tem so se usuli otroci do kletk in ptičev, da sem moral odstopiti. Zaklicali so še za menoj, pri rogovilci počakaj, ko opraviš. Torej so jih ovadili. Deloma zaslužita. Vsekakor je to velika goljufija in pa krivica. Za denar je treba delati vsem, brez izjeme. Tudi kraljem. Kasen sem, imam mnogo ljudi. Ali imate kaj gorkega? Zdaj še ne, po pol ure bo gotov koštrunček v bari, še trajam in pretešilčkom. Izvrsten koštrunček. No, pa prideva pozneje. Takoj plačam. Lep pridita. Na, Metka, pi. Ne bom pila, ti ne. Nisem žejna. Kakor ti je drago. Jaz pa sem se užajal po poti. Pil bi rajši vodo, pa v gostilni moraš vino piti. Veš ti ne, tudi oče pridejo za nami. Rekli so, naj bo, zadnji sem men. Zdaj pa, Metka, se vrniva na semen. Kaj bi čakala tukaj na jed? Najlepšo ruto si izberi, kar jih premorejo trgovci. Saj ni treba. Kaj se braniš? Glej, še nikoli ti nisem nič kupil in sram me je zaradi tega. Lepo idiva. Kar tu ostaniva, kaj bi silila k ljudem? Gostilničar. Naj jo že opazi od hiše. Ali se vse razpečal? Vse. Od nekega kmeta iz Vranskega sem kupil par volov, prodal sem jih pa nekemu krašovcu. Tudi meni je šlo gladko. Ti, ali imaš ponarejen denar dobro spravljen? Na to pazi. Kar ga imam jaz v zalogi, imam skritega pod podnicami. To je glavna stvar, da ne najdejo nepravega denarja. Pravega jim lahko pokažeš na mernitke ali skladovnice. Za tisto bodi brez skrbi. Danes nisi dobre volje, pa bi moral biti. Lepi skupiček. Žena me jezi. Že predčerajšnjem je šla z doma v mesto in je obljubila, da bo samo čez noč tam. Pa je prešla že druga noč in je nazaj. Nadejal sem se jo na sejmu, pa je tudi ni. Izgubila se ne bo, se ni igla. Sicer pa se čudim, kako da se ne naveličaš te lišpovke. Smo pač različni. Kako sem počasen. Kaj pa bosta? En literček, kaj ne da, za taka dva moža. O, to si pa ti, mladi jamnik. Skušal si?
Ravno prav, imam pismo zate. Včeraj po noči ga je prinesel poštar iz mesta in je me naročil, naj ga tebi dam, če priješ na sejem. Odveč mu je bila hoja v kartine. Vedel je, da se pri meni oglasiš. Vina, kaj ne? Precej, precej. Na, beri. Ali napiš. Ljubi mož, naznanim ti, da sem šla na tuje, za kruhom in me ni treba več čakati. Sam veš, da znam marsikaj, kar pa mi na kmetih nič ne koristi. Zakaj bi trla revščino, ko se mi lahko dobro godi? Zadnje čase si mi res dajal malo več denarja, pa sem izvedela, da ta denar ni pošteno pridobljen. Zato sem se ustrašila. Pozdravljen, Alena. Prekleta babnica, pa ji vsaj nisi kaj zaupal. Niti besedice. Kaj praviš k pismu? Kaj pravim? Jaz pravim, da bi bolj resnično pisala, ko bi napisala na mesto za kruhom, za kraglem. Ti si bil slep, prijatelj. Včasih sem te hotel opomniti, pa sem si mislil, kaj bi ga begal z ljubosumnostjo. Kaj bo pa zdaj? Z njo ali s teboj? Z obema. Za njo dobro vem. Tako gotovo, kot tukaj sediva, bo pricapljala nazaj. In še bosa. Ti pa potem vraga tepi, ne pa objemaj. O, jaz kragla dobro poznam. Ta jih je že nekaj speljal in pustil na cedilu. In zlasti zakonskih se mu zahože. O, vraži kragel, ta falot! Zdaj pi in potopi v vinu žalost. Ravno velika izguba te ni zadela. Vse bom prodal, pa bo. To si že davno sklenil. Ravno zato se ti ni treba jeziti. Saj jo misliva odkoriti v Ameriko. Ti boš toliko na boljšem, da ti ne bo treba babnice s seboj vlečiti, kakor meni. Kar k vama bom sedel. Gostila je vsem in posod odprta, kakor cerku. Res je. Ali ste imeli dobro kupčijo? Vse sem prodal. Največ mladim ljudem. Mladi najma dan današnji denarja. Preveč pravzaprav. Kaj pa je? Ali si bolan ali si preveč pil? Pa kako, saj še pol dan ni. Nisem vreden odgovora? Žena mi je ušla. O, Boga hvali na kolenih, da ti je ni treba poditi. Če pridno sta se vzela, sem slutil, da ne bosta dolgo skupaj. Kmet in gospodična... Kaj mi je storiti? Malo v sorodu smo si boter, pa vas vseeno vprašam, ker ste moder mož. To mačijo mislim prodati. Edino pametno, kar misle storiti. Zakaj? Eno, ženiti se ne moreš. Na tuje ljudi se ne sme zanesti. Hiša brez gospodinje je to, kar telo brez srca. Kaj pa hočeš potle? Dobite mi kupca. Imam ga že. Kdo? Kje? Jaz sem kupec. Vi? Jaz. Kaj me gledate začudeno? Ali mislite, da ne premorem toliko, kolikor je jamnikovina vredna? A tiste ga ne. Rada verjamava, da imate še več. Toda, kaj bi vi s takim posestvom? To je moja reč. Kakor je moja reč, da pošteno plačam, ako se pobotava. Koliko zahtevaš? Koliko sva rekla, da je vse vredno? Tako, 4000 med brati. A, to se pravi, France, ako bi bil oni gost tvoj in ako ne bi imel dolžnosti očetu dajeti stanovanje in hrano. 3000 tega zna. To je na vsak način premalo, potem ne bo kupčije. Nič premalo. Imam tvoje posestvo dobro ogledano. Poslop je v slabem stanju, gozdovi precej sekani, nive iztrošene. Še očetu je nekdo ponujal 5000. Sicer pa kakor hočeš. Več ne dam in tudi drugi bi ti danes težko več dal. Veš, da so včeraj cesarja na račici ujeli in uklenili. Ali so ga zalotili pri njegovem delu? No, ali daš? Daj, ne bo ti žal.
V nekem mlinu je denar delal. Kako? Kaj? Koliko daste? 3000. In takoj plačam. Še danes, še tukaj, če hočeš. Denarja sicer nimam pri sebi, a gostilničar mi ga posodi, kolikor hočem. Kaj misliš? Prodaj, prodaj. No, pa pojdite po denar. Takoj. Kar počakajte. Ali si slišal? Seveda sem, kaj ne bi. Križani bog, kaj bo pa zdaj? Beživa! Počakaj, ni tako hudo. Cesar naj jo ne izda. Še nikoli ni izdal tovarišu. Tudi za mlin bodo le izvedeli, čigav je, ali pa so že. In? Potem reci, kakor sem ti povedal. Kaj meni mar oni mlin? Komaj vem, da je moj. Zdi se mi, kakor bi mi gorelo pod nogami. Pojdiva! Počakaj na denar. Ne bodi vendar tak plašljivec. Ko dobiš denar, krenava hitro domov in potem še po noči preko meje. O, bog, če naju prej primajo. Kako da jih ni toliko časa nazaj? Ali si otrok? Počakaj malo. Sreča, da si prodal domačijo. Kakor nalaž. Pa če je kdo videl cesarja v mlinu, lahko je videl katerega izmed naju. Bila sva vendar večkrat pri njem. Jaz sem ves trt od strahu. Matija, kar sedi. Torej velja, 3000. Velja, velja, kar hitro naštejte. 3000. Naj bo, kar ste domači. Matija in Šepar, vidva sta priči, da sem kupil in plačal. Torej, tvoje posestvo z vsemi pravicami in bremeni je moje. Udariva? Kaj ne? Zdaj pa vina gor. Morava iti. Plačam. Liter vina. Oho, zdaj se bo še pilo. Zdaj se bo pil likov. Koliko ga prinesem? Morava iti. Nobenega ni doma. Imam kravo bolno. Z Bogom. Kaj zlodej? Pri taki kupčiji pa še likova ne bo. A, mudi se ima. Blaže, primej duh. Ko bi to vedel, ne bi ti posodil niti beliča. Matija, lepo to laži se. Bom pa jaz dal zanj. Malo dobiva drušino in pili ga bomo. Lahko daš zanj. Zdi se mi, da si napravi imenitno kupčijo. Ja, posojilo ti pa vrnem še ta teden. O tem ni potrebe govoriti. Poznava se. Ali najprej se prinesem vino? Moram nazaj k ljudem. Zdaj bodo začeli prihajati. Ja, kadar boš videl, da nas je več pri mizi, pa ga prinesi. Dobro, dobro. Najboljšega, ja, veš? Ja. Vidiš, France, takole pride, če je človek prenoben. Pa tudi v tebe še prvo treščilo. Pozdravljen, Jernejec. Prav je, da si tudi ti prišel malo med ljudi. Dejte, dejte, sedite. Najbrže bo to zadnji semen v mojem življenju. Kaj še? Nisi tako pri koncu. Zadnje leto me je silno pobralo. Zdaj bo še le začel živeti. Poglej, Jernejec, tvoj zet je poslej tudi mladi jamnik. Kako misliš to? Kako? Tvoj sin je prodal domačijo in jaz se je kupil za Tineta. Ali se ti sanja, Blaže? Ali je res? Naš dom ste kupili, Botar. Res, res. Ljudje moji, kupil sem in tudi že plačal. Pa koliko ste dali? 3000 goldinarjev. Potem ste kupili dom zase. Saj veste, da toliko... Ali je to mogoče? Nikoli nisi nič pravil, da je France prodal. Polovico boš dal, polovico jaz. Kako bo pa zdaj? Nič ne skrbi, takole bo. Jaz ostanem v svoji hiši kakor doslej. Ti pa se oženi na Jernejcev dom. Moja polovica bodi dota za metko. Botar, Botar, kdaj sem to zaslužila? Nič ne govori. Dal sem, tako sem hotel in ker te imam rad. O, potem se tudi vi naselite k nam. Saj se boste. Ne, metka. Kako naj vam povrneva? Blaže, dober si
neizrečeno dober, kakor si bil zmerom. Nič me ne hvali. Dober sem s tistimi, ki so z menoj dobri. Z drugimi sem pa drugačen, kakor boste kmalo slišali. Pa saj pravi evangelij. S kakršno mero boste merili, s tako vam bo odmerjeno. Pa zakaj nočete k nam? Vajen sem svoje hiše. Samo toliko si izgovorim. Po večjih praznikih me povabite na kakšen polič vina ali na pogačo in pa tega posebno prosim. Kadar zbolim, nikar me ne bo zabite. Nikoli, nikoli. Strigli vam bomo kakor lastnemu očitu. Zato ste lahko brez skrbi. Pa kam misli, France? Ali nič ne veste? Za Boga, ali nič ne veste? Jamnik, tvojega sina in zeta so zdaj žandarji uklenili. Kaj? Žandarji uklenili? Franceta in Šeparja? Kaj se čudite? Saj veste, da je moralo tako priti. Vsak čas bodo šli tot mimo. Že gredo, že gredo. O, počakajte! France, kaj si storil? Oče, odpustite! Thank you.